Ena kratka reportaža našega smučanja v Kromplecu decembra 2022. Predvsem zato, da ne pozabimo, kako smo se imeli. Začelo se je seveda s hecanjem našega bobnarja, ki je izgledalo nekako takole. Nisem vam rekel, da se bira dobro, jaz sem vam vse pospravljal. No, vse drugače smo nafilali kombi kar hitro in Krcanje, gladko. krcanje, krcanje. Imamo tudi enega štoperja, ki gre z nami. Malo reportaže. Daj mi kaj drugo. Bo? Kaj? Bo? Ne, bosanski Tetris. Da, to. Ja. Tako. In po slabi urci smo počasi krenili na naše 4-urno potovanje. Kam gremo? Bosna. Bosna. Potem je sledila pot s par postanki, med drugim tudi ta postanek nad lepo dolino Alta Badije. In po približno 4 urah smo prišli v San Vigilio. Praznični San Vigilio je izgledal nekako takole. Lep, kot ponavadi. Kot vsako leto prej. Evo, v ozadju se že vidijo smučarske proge, pripravljene na naslednji dan. Potem smo pa po par hakeljcih dočakali ključe od našega apartmaja. Tukaj je še kratek tur od apartmaja letošnjega. Evo, malo reportaže. Končno smo dobili apartma. Končno smo prišli iz tega mraza, diokan. Čakali smo ključe pol ure, da so nam jih prinesli. Evo, malo da posnamemo. Posnemaj, posnemaj. Malo reportažem. Boš pit pil. Šta ćemo pil? Boš? Kao boš povedal, ajde povedi, dve besede. Prvo sedi. Prvo sedi, kako onda priča. Kako ne? Teo. Gre na pedeno. Pedeno, je pa. Gre na pedine. Šta boš povedal? Probese su to. Ma si, ma si po, si po, po par. To je ti mi spominja na Ratko tamo, ona. Aha. Sad će da puca. Sledila je večerja in potrebno spanje, ker smo bili vsi utrujeni. Naslednji dan pa še zgodaj odhod na piste. Evo nas, Kromplac, prvi dan, ura je 10 do 9 zjutraj, prišli smo z gondolo do polovice, zdaj se odpravljamo do vrha, smo na krajši povezovalni sedežnici, temperatura je prijetnih minus 10 stopinj, dan pa je 10. december, tako da zdaj gremo uživati v tem lepemu, prelepemu dnevu, brez oblačka v Dolomitih. See you later. No, zatem je pa skoraj cel dan bil porabljen za snemanje filmčkov z novo 360 stopinsko kamero. Končni rezultat pa zgleda nekako takole. Uživajte v ogledu.
Eko, tako nekako je izgledal filmček, samo snemanje je pa izgledalo tako nekako. Tako nekako je izgledalo igranje s kamerco, seveda smo pa vmes tudi uživali v lepih razgledih. Evo ena reportaža iz smučišča. Prvi dan in lepo vreme. Čakam ostale, da se mi pridružijo. Ura je že skoraj 11 zjutraj. Naredil sem par tur sam. Testiral sem novo 360 kamero. Insta 360 imam tle v roki. In it's great. Snega je dosti, vreme je super in tako da zdaj gremo. Še malo testirate proge. Evo nas v gondoli, dobili smo se vse štirje. Pozdravite. Kako ti, kje všeč Kromplac? Lepo je, nismo še dosti smučali. Nismo še. Kar pa Zala? Zala je srečna. Ampak sem vam ful med lulat in sem malo pod stresom, ampak bo vse v redu. Stres, zato ker te lulat, madej. Ma, nimaš biti kaj pod stresom tle, veš? Tle je stres pri. Tle je stres pri. Ma, nova smučarsko očale in sem najjače na smučišču. Wow. Evo, zdaj sem jer nekaj upravljala rokavica. Hvala. Kaj pa ti? Na povej še ti dvek sedaj. Toplo in čaka bo sneh jutri. Ti je zakamufliran, ha? Sem izdravo mraz. Kamadora. Evo, smo pojeli južno. Gremo naprej. Gremo smučit še ne dve urce. Po koncu smuke je seveda sledila še zaključna pijača v Refugetu na Njari. Evo, reportaža prvega dneva. Zdravje. Smo zaključili smučanje za danes. Naredili smo še en džero po Njari, zdaj za konc. Moramo edino pozoriti, da jutri bo verjetno sneh po napovedi. Tako da, bomo vidi stanje, kaj še bo. Več bojo povedne punce. Bomo vedli sproti. Evo jih. Se je nasmučala? Ne, kaj te kaj poli? Zelo je ritka, prej. Ja? Dobro nakupana. Kam gremo pa zdaj? Sam gremo. Počiva še prej. Po prelepem prvem dnevu smo se zbudili v naslednji dan, ki pa je bil nažalost snežen. Danes pa sneži. In tega sneženja nismo bili kaj dosti veseli. Bomo videli, koliko cajta bomo danes držali. Od včeraj kar nekaj muskelfibra prisotnega v križu in v zadnji loži. Tako da, danes smo pa vsi tri pripravljeni in zdaj bomo šli na Mjaro in potem gor na vrh smučati. Tako da, upam, da ne bo preveč padalo čez dan, čeprav napoved kaže, da bo cel dan padalo. Let's see. Kromplatz 2022, day 2. Evo tako pa zgleda naša smuka drugi dan. Ojela. Čau. Veliko roke, ti je zdrav. Nimaš kaj, pada sneh. Videti ni nič. Evo tako leček. Kaj je zdaj? Smuča. Ja. No, smučanja je bilo ta dan res malo manj, je bilo pa več druženja v kočah. Evo, malo smo se okrepčali, ma se mi zdi, da je konc smučanja za danes, ne Noša? Ja, bolj bogo kaže. Kaj bi ste vše? Ni vremena, sama si vina, vidi. Sledil je seveda počitek po smuki, potem pa ta okusna večerja made by Teo Korda, zatem pa še obisk savne, ogled prazničnega San Vigiljota, potem smo se pa počasi odpravili
v Rifugio na Mjari, kjer smo imeli prvi špil. In tako se je končal drugi dan. Po še eni prekratki noči je sledil dan številka 3, ki je bil vremensko nekoliko bolj ugoden. Evo, lepo zdrav. Javljamo se iz tretjega dneva iz smučišča nad San Vigiliotom. Ura je 10 zjutraj, ostali še spijo danes po naporni noči včeraj. Naporna je bila predvsem za Krneta. Mi, bendovci, smo šli spati okoli enih in pol, dveh zjutraj, ko smo prišli domov, smo pojeli še nekaj pašte in golaža, ošo buko, ki ga je dal nam Ražman, ki ga nažalost ni z nami zaradi covida, ampak dobro. Smo se znajdli, smo igrali jaz kitaro in leček bas. In nač, zdaj sem prišel sem, vreme je približno tako. Po noči je snežilo in včer je cel dan snežilo, tako da nekaj novega snega imamo. Zdaj čakam še ostale, da se mi pridružijo. Od benda vsi še spijo. Nuša, Zala, Sara in Jernej pa pridejo v kratkem, tako da jih počakam. Testiram še malo mojo novo X3 kamerco tecajt in vidimo, kaj se bo zgodilo. Later. Kronplatz, round 1. Let's test it. In the action camera position. 160 recordings. Yeah.
Evo nas ponovno vsi skupaj. Eden manjka. Vsi razen Carlosa. Carlos. Zdaj pa gremo do Brunika. Smo na progi Silvester in punce počivajo. Jaz čakam silvestrski poljub. Zdaj pa dol proti Bruniku. Evo, in po smučanju, ki v tem dnevu ni trajalo dolgo časa, smo se potem odpravili domov, kjer smo pojedli pašto carbonaro, again made by Teo Korda, bila je odlična. In potem smo se odpravili na naš drugi špil, ki se je odvijal v koči Le Table, torej pri Medvedku. Trajal je nekje od 8 do polnoči. Po špilu smo pa pospravili naše stvari, muzikalno opremo, zložili v kombi, in potem naslednji dan smo se vzbudili v to jutro, ki ga gledate ravno kar. Evo, lepe pozdrave. Zadnji dan na Miari. Danes žal ne bomo smučali, ker se ostalim iz benda modi domov. Smučali bojo edino Nuša, Zala, Irnej in Sara. Jaz pač grem z njimi domov, tako da itak vreme je, kar je, tako da nekaj dosti mi ni žal, smučali smo 3 dni, imeli smo se fajn. Zdaj pa je čas za say goodbye to San Vigilio. Drugače pa špil smo imeli v tej koči tukaj, na prvi progi, na Miari, ki se kliče Le Table. Včeraj je bil kar lep koncert, igrali smo do polnoči, jaz sem igral bas cel večer, malo smo improvizirali, ampak dobro, je šlo skozi. Zdaj pa se poslovimo. Do naslednjega leta, Kronplatz. Bye, bye. Kam gremo domov, a? Pozdrav te malo. Kuča, to so kuča. Čau, čau. Kuča posao. Miara. Bye, bye.